vzel majhno v sebi veliko. Tam živel trgovec, Peter je svojo piko imel trgovino, je se pisal Bernardone. Denarja ne vprašte, imel je na tone. On pa žena pika, ljubka in fina, sta leta 1-8-2 dobila svojega sina. Ena je prepučovani vinar, so kakšno fresko, pa je oče rekel ne. Ne bo Francesco, Francesco, Francesco d'Assisi, Francesco, Francesco d'Assisi. Mama ga je vzgajala v ljubezni, v miru skus, nič mu ni manjkalo, nikoli ni bil bus. Prijatelji prepeval je in žuriru, in skupaj so predali se sladkemu nemiru. Hotel je bit vite, slaven in bogat, šel je na vojno, se vrnil k mado vrat. Hudo je zbolel in dolgo je okreval, a takrat je Bog srce za drugo mu ogreval. Francesco, narejenje. A kdo je ta stvarnik, ki daje življenje? Itak je to Bog najvišji naš vladar, Francesco mu hoče služit celo in vsakdar. Vse, kar je imel, je v Bog jim dal, čeprav je oče čisto znorel kmal. Francesco mu je dal vse stvari njegove, pustil vse malike in lažne vse bogove. Od zdaj ima očeta v nebesi še, tam je dom, tam njegovo je srce. Francesco, Francesco d'Assisi, Francesco, Francesco d'Assisi. Se odločil za obuštvo je in preprostost, se dok največji Božji ljubezni je most. Je vprašal Boga, kaj hoče da stori, do temu svetu kaj Božjega naredi. Francesco, daj mojo cerkev popravi, on pa gre in se kamnov nabavi. A kmalu spozna, da to ne gre na tak način, s svojim življenjem bo gradil on Božji sin. Francesco, a ste sploh trezni? In oni so res norci, ampak Božje ljubezni. Francesco, Francesco d'Assisi, Francesco, Francesco d'Assisi. To je bil le delček iz njegovega življenja, delček iskanja po najvišjem hrepenenja. Bil resnično svet, je se Bogu vas predal, njegove ljubezni za zmera je ostal. In danes mi s Frančiškom Bogu pojemo hvalo, da bi vsi bili orudje, da iz nas bi kaj nastalo. Pred izboh mi smo sami, ej, ne se bat, vse nas blagoslavlja Francesco, maši brat. Francesco, zgodba o Frančišku.
Za vse, ki še ne poznajo tega svetnika in za vse, ki ga že poznajo in ga ljubijo. Svetnika veselja, preprostosti in miru. Frančišek se rodi. Marsikomu je ime Frančišek. Nasploh so včasih očki in mamice svojim otrokom bolj pogosto dajali to ime kot danes. Zgodba o Frančišku ni kakršnakoli zgodba o kakršnakoli Frančišku. To je resnična pripoved o uboščcu iz Asizija, ki je postal svetnik. Tako velik, da še danes povsod po svetu otroci, mladi in stari drvijo za njim. Pa ne tako, da tečejo seveda. To pomeni, da ga v marsičem želijo posnemati. Kajti Frančišek ni bil velik po postavi, pač pa je bil velik po srcu. Vse se je začelo nekako pred 800 leti. Takrat je bilo obdobje, ki se mu je reklo srednji vek. O, to je bil čas viteštva in trgovine. Zgodba o Frančišku se je začela v majhnem italijanskem mestu Asizi. Asizi je eno najstarejših italijanskih mest. Kdo ve, kako se je živelo v Asiziju v Frančiškovem času? Vemo pa, da je danes to mestece kakor velik dom, ki prijazno sprejme vsakega popotnika, čigar noge se napotijo tja. Frančišek se je rodil mami Piki in očetu Petru Bernardoneju. Ime Frančišek pomeni francozak. Poslušajmo, kako je bilo s tem. Pisalo se je leto 1181. Gospodarja Petra ni bilo doma. Bil je na potovanju v Franciji. Saj je bil ugleden trgovec, ki je slovel daleč naokoli. Oh, hvala Bogu, najtežje je za menoj. Rodila sem sina. Kako srečen bo mož, ko bo izvedel. O, da bi se le kmalu vrnil domov. Ponosen bo na naju. Gospa Pika, kako bo ime otroku? Janez naj bo. Čez nekaj dni. Dragi, vrnil si se. Ne čakam te samo jaz. Pač pa te je skupaj z menoj pričakal tudi tvoj novorojeni sin Janez. Janez? Kakšno ime pa je to? Mojemu sinu ne bo ime Janez. Moj prvorojenec bo Francesco bo. Tako, Francesco. To ime me spominja na Francijo in na ljubezen do tebe, moja draga. Se še spominjaš najenega srečanja v lepi Provansi? Iz Francije sem te pripeljal. Tudi najin sin naj ima nekaj francoskega. Želim, da je pravi Francos, po naravi in po šegah. Ne želim imeti nikakršnega Jana za krstnika v spokorni obleki. Želim si Francoza finega vedenja. Ko bo velik, želim, da postane trgovec, tako kot jaz. O, skupaj bova potovala in trgovala. Pika, to bo še veselja. Frančišek raste. Frančišek je v rani mladosti zares začel pomagati svojemu očetu. Kmalu je pokazal svoje dobre trgovske sposobnosti. Bil je še drznejši od očeta, pameten in sposoben trgovec. Vendar mu je manjkala pomembna trgovska lastnost, varčnost. Nikakor nočem biti kot oče, varčen in skromni Italijan. Zadovoljen samo s tem, da služi denar. Hočem tudi uživati. Hočem, da se zlato spremeni v veselje in razkošje. Frančišek! Pridi, kot hodiš? Čakamo te! Prijatelji me vabijo, seveda. Brez mene jim bo dolg čas. Kaj denar naredi? Denar je sveta vladar. Že prihajam! Spet so na vrsti naše gostije. Dobro bomo jedli in pili, hodili po mestnih ulicah in glasno prepevali. Pa dekleta bodo z nami. Francesco mio, Francesco mio. Tako je vzdihoval oče, ko je gledal razsipnost svojega sina. A ker ga je ljubil, mu ni ničesar odrekal. Mogli bi misliti, da si sin kakega plemenitaša in nenavadnega trgovca. Ja, oče. Upam, da bo tudi on nekoč postal božji otrok. Veš, Peter Bernardone, vse mestne gospe me pomilujejo, češ, kako razuzdanega sina imam. Povem pa ti, da mi je všeč, ko najin Frančišek ni pristranski.
Si kdaj videl, kako se obnaša do revežev? Ni kot navadni razkošneži, ki jim berači niso mar. Res je, mama. Frančišek, kaj nisi že pred nekaj minutami odšel skozi vrata? Sem, mama. Vrnil sem se, da te poljubim v slovo. Naj nadaljujem tvojo misel. Če sem radodaren ali razsipen, kot temu pravita vidva do svojih prijateljev, ki so mi zato kvečemu hvaležni, ali pa se mi odolžijo z drugo gostijo, koliko več vzrok imam potem, da delim miloščino, ki mi jo bo Bog stoterno povrnil. Saj pravi, kar ste storili enemu izmed najmanjših mojih bratov, ste storili meni. Srečno! In vendar se je nekega dne, ko je Frančišek delal v trgovini, pripetilo naslednje. Oh, danes imam toliko dela. Operacem, v imenu Jezusa Kristusa, imate kaj zame, ubogega človeka, ki danes ni še niti užil in mu je treba kakor prazna vreča. Pa pojdi mi spod nog, vidiš, da nimam časa. Vidim, da tu ni mesta zame, niti prijazne besede, ni časa. Še tole postorim, res nimam časa. A v srcu Frančišek ni bil miren. Oh, kaj sem storil? Če bi bil ta mož eden izmed mojih uglednih prijateljev, grof ali baron, ali kdo drug, bi gotovo dobil, kar je prosil. Ta pa je prišel od kralja kraljev, gospoda vseh vladarjev, in jaz sem ga pustil praznih rok in ga odslovil z grobimi besedami. O, ne. Počakaj, ubogi človek, počakaj! Odslej bom obdaril vsakogar, kdor bo prišel in me v Božjem imenu zakaj prosil. Frančišek! Si že končal z delom? Prijatelji, spet bo ples, veselje in smeh. Prihajam! Asizi mesto majhno, v sebi veliko. Tam živel trgovec Peter, je svojo piko. Imel trgovino, je se pisal Bernardone. Denarja ne vprašte, imel je na tone. On pa žena pika, ljubka in fina. Sta leta ena in na osem, dva dobila svojega sina. In najprej počovani vina, risal kakšno fresko. Pa je oče rekel ne, ne bo Francesco, Francesco. Predaj se sladkemu nemiru, Francesco, Francesco d'Assisi, Francesco, Francesco d'Assisi. Frančišek v ujetništvu. Blizu Frančiškovega rojstnega mesta Assisi leži malo večje mesto, ki se imenuje Perugia. Takrat je bilo vsako mesto državica zase in kar naprej so se spopadali med seboj. Frančišek je doraščal v času vojska. Bil je star okrog 17 let, ko sta se Assisi in Perugia spopadla. Sreča je bila naklonjena vojakom iz Perugie. Množico asiških vojščakov so zajeli in zaprli. Med njimi je bil tudi Frančišek. Tako je Frančišek pristal v ujetništvu. Biti ujet ali ne, to je zdaj vprašanje. Moje telo so zaprli, ali duše mi nihče ne more zapreti. Na zunaj ujet, a na znotraj svoboden. Tako je, svoboden sem, svoboden sem, svoboden. Frančišek, utihni, no. Ni razloga za tvoje veseljačenje. Poginili bomo v tej kletki brez sonca in svobode. Ampak na svetu je še toliko drugih stvari, ki se jih smemo veseliti. Lahko pojemo, govorimo, mislimo. Potrpite, vse bo še dobro. Kmalo bomo na prostosti in spet bomo lahko prirejali zabave. Dajmo, zapojmo eno skupaj. Domišljav si, Frančišek, domišljav. Mir nam daj. Nočemo prepevati v tej luknji. Domišljav praviš, ali ne veste, da me čaka velika prihodnost? Frančišek je resno sanjal, da ga čaka slavna prihodnost. Sanjal je in delal.
Med ujetniki je bil tudi mož, ki ga drugi sojetniki niso marali. Domišljal je in nespameten, so govorili. Kaj pa Frančišek? Frančišek se tega nadležnega človeka ni izogibal, pač pa se je potrpežljivo družil z njim. Res je, da se ga vsi izogibajo. Pa saj ni tako slab. Morda ga prijazna beseda in naklonjenost spremenita. Tako je razmišljal Frančišek in res se je čemernež še pred koncem ujetništva zamislil nad seboj. Morda pa sem res nergač, bahač in domišljavec. Podoben sem lepi in vabljivi orehovi lupini, a jedro je gnilo. Frančišek pa je tako preprost, trdoživ in prijazen. Čeprav mu včasih rečejo domišljavec ali nergajo nad njegovo razigranostjo, v srcu nihče ne misli tako in vsi ga imajo radi. Brez njega bi bilo tu ujetništvo neznosno in moreče. Kdo ve, če ne bi kar pomrli od dolgčasa in žalosti? On je pravi poslanec veselja in miru. Čas je, da tudi jaz zaodjem na globoko. Glej, no glej, naš čemernež se spreminja. Nič več bahaško ne postopa na okoli in na zviško opazuje. Morda bo še kaj iz njega. Morda ga vzljubi celo kakšno dekle, če pride na prostost. Minilo je leto dni in ujetnike so izpustili. Tudi Frančiška, seveda. Hura, hura, svoboda, prostost. Vrnili so se, vrnili so se. In tudi Frančišek. Ja, spet bo pesem. Veselje in smeh. Frančišek, vitez. Kaj pa je to? Frančišek močno kašlja. Ta kašelj in ta bolečina, ki stiska v prsih. Frančišek je zbolel. Nič več petja. Nič več smeha, nič več veseljačenja. 23 let imam. Nočem še umreti. A tudi življenje ni več to, kar je bilo. Zabave mi ne dišijo več. Ples me ne privlači. Kaj naj delam? Kam naj grem? Nočem biti bolan. Oh, zakaj ni več tako, kot je bilo prej? Ta bolezen se je pokvarila. Le počasi je Frančišek okreval. Iskal je smisel življenja in premišljeval. V njegovi duši je divjal nemir. Vem, da sem rojen za nekaj velikega. Rad bi bil slaven. Rad bi delal velika dela. Rad bi okusil velike pustolovščine. Rad bi videl daljne dežele. Že vem. To je to. Vitez bom postal. Šel bom v svet. Žrtvoval se bom za nekaj velikega in svetega in potem se bom vrnil domov ovenčan z nesmrtno slavo. Tako je začel razmišljati Frančišek, ki je že od malih nog poznal romane o kralju Arturju in o vitezih okrogle mize. Hotel je postati vitez Grala, hotel je iti v svet. Ta misel ga je čisto prevzela. Tekal je po asiških ulicah, si navdušeno prepeval in kar sijal od dobre volje. Prijatelji so ga spraševali, kaj se je zgodilo. In Frančišek jim je navdušeno odgovarjal. Vem, da bom zdaj postal velik vitez. Vsako noč je sanjal o vojski in o orožju. A tisto noč, preden se je podal na pot, je imel čisto posebne sanje. Frančišku so se zdele še posebej pomembne. Sanjal je namreč, da stoji v trgovini svojega očeta in se poslavlja. Na mesto zvitkov sukna, ki so vedno napolnjevali vse police od vrha do tal, je videl povsod ščite, ki so se svetlikali, gole sulice in sijajne oklepe. Čudil se je in čudil in medtem zaslišal glas, ki mu je rekel: "Vse to naj bo tvoje in tvojih vojščakov." Frančišek je v teh sanjah videl dobro znamenje. Nekega vedrega jutra se je odpravil na pot. Pozabila si povedati, kakšno obliko je imel in kaj je z njo naredil. Res je, lahko si predstavljate, da je imel najboljšo obliko, kajti oče Peter Bernardone, ki ga sedaj že poznamo kot bogatega trgovca, je želel, da je Frančišek njegov sin najlepši vitez v najdragocenejših oblačilih. To, da Frančišek, kakršen je bil,
je svojo dragoceno obleko pred odhodom preprosto zamenjal z nekim plemičem, ki je bil revno oblečen in oborožen. Kako lepo obleko imaš, mladenič. Moja obleka ti je všeč. Rade volje je zamenjam s teboj, če želiš, plemič. Obleka je samo obleka. Plemič je še dolgo strmel za radodarnim Frančiškom. Ali je norec, ali pa... Prišli smo do trenutka, ko se Frančišek odpravi v boj. Toda... Vites. Nenadoma pa. Frančišek je bil nekje pri spoletu, italijanskem mestecu na poti proti Rimu. Ne počutim se dobro. O, ne, spet ta bolizem, ki mi jemlje veselje. Zdaj ne moram zboleti. Naprej moram, boj, zmagati moram. Slaven vitez bom postal. Toda huda mrzlica je Frančiška prisilila, da je legel v posteljo. Ves omotičen je ležal in se premetaval po postelji. Zaslišal je glas. Frančišek, kam nameravaš iti? V Apuljo, da postanem vitez. Povej mi, Frančišek, kdo ti more dati več? Gospodar ali hlapec? Gospodar, seveda. Zakaj potem zapuščaš gospodarja in hočeš služiti služabniku? V tem trenutku je Frančišek spoznal, kdo je bil tisti, ki mu je govoril. Zaklical je. Gospod, kaj hočeš, da storim? Vrni se domov. Tam boš izvedel, kaj moraš storiti. Kar si videl, moraš drugače razumeti. Frančišek se je zbudil iz polsna. Glas je umolknil. Frančišek pa ni mogel več spati. Ležal je in premišljeval. Ko se je zdenilo, je tiho vstal, osedlal konja in odjezdil nazaj v Asizi. Jezdim v tej bojni opremi. Res je dragocena. Mogoče najlepša izmed vseh. A to mi nič ne koristi. To mi nič ne pomeni. To vse skupaj ni nič. Kaj bo z menoj? Kaj me čaka? Zbegan sem in nemiren. Prazen in bolan. To ni bolezen, ki bi razjedala telo. To je bolezen, ki razjeda dušo. Ko bi le vedel, kaj se dogaja. Hotel je biti vitez, slaven in bogat. Šel je na vojno, se vrnil kmalu do vrat. Hudo je zbolel in dolgo je okreval. A takrat je Bog srce za drugo mu ogreval. Francesco, Frančišek samotar. Frančišek se je vrnil! Frančišek se je vrnil! Tako so vzklikali maščani, ko so zagledali ubogega Frančiška, ki je prijezdil v mesto. Sprašujete me, zakaj sem se vrnil? Povem vam, vrnil sem se zato, da bom lahko v svoji deželi naredil velike stvari. Da, zato. Tu sem. Vaš sem. Pridite, na vrsti so zabave in plesi! A v resnici Frančišek ni bil tako brezskrben, kot se je delal. Njegova duša je bila pravo bojno polje. Vedno bolj in bolje premišljeval o glasu, ki ga je zaslišal v spoletu. Da, služiti gospodu, to me veseli. A prijatelji kar prihajajo. Nočem, da bi mislili, da sem postal skopuh. Toda enkrat se bo treba odločiti. Šel bom in se zapustil. Samo ti bom razmislil o svojem poklicu. Tako je razmišljal Frančišek in se odločil. Nekega poletnega večera je spet pripravil gostijo. Gostija je bila sijajnejša in bogatejša od vseh dosedaj. Frančišek je bil kralj zabave. Zabavo so ob koncu nadaljevali kar na ulicah. Sprehajali so se in prepevali. Frančišek ni pel. Njegov korak je zaostal, in končno se je znašel sam v ozki strmi ulici, ki je vodila na mali trg. Od tod si lahko videl vso deželo. Gospod, spet si tu. Čutim te v svojem srcu, ki je utrujeno od sveta in njegove nečimrnosti.
Gospod, če si tu, je v mojem srcu sladkost namesto utrujenosti. Hej, Frančišek, kaj stojiš tukaj? Videl sem, da nisi več z nami, pa sem se vrnil, da te poiščem. Tako drugačen si. Ali si zaljubljen? Ali misliš na poroko? Frančišek je stal tam obsijan z mesečino. Pogled je upiral nebo, kjer so se lesketale zvezde. Prav počasi je spregovoril. Da, mislim na poroko. Toda nevesta, ki jo bom snubil, je drugačna od vseh žena in deklet, ki jih poznate. Lepša je in plemenitejša. Vrnili so se še drugi prijatelji. Smajali so se Frančišku in ga zbadali. Češ, sej te poznamo, Frančišek. Nič se nisi spremenil. Zdaj sanjaš o tem, zdaj o onem. Včeraj si bil vitez, kdo ve, morda jutri postaneš kralj. Niti slutili niso, kaj se v resnici dogaja s Frančiškom. Frančišek pa se je po tej gostiji zares umaknil samoto. Skrival se je po puščavskih votlinah in molil. O vzvišeni in veličastni Bog, razsvetli temine mojega srca, daj mi pravo vero, trdno upanje, popolno ljubezen. Tako je počasi postajal mož molitve. Žal mu je bilo za izgubljeno mladostjo. Ves čas sem porabil za neumnosti, zabave, ples, veselice. Kako prazno je vse to. A kaj, če me prijatelji spet zvabijo medse? Kaj, če se premislim, ko jih vidim,
ko bom znova zaslišal glas gosli ali lutnje, ko bo moj nos znova zavohal vino in gostijo. Gospod, nočem, nočem več nazaj, daj mi moč. Začel se je družiti z reveži. Namesto prijateljem je sedaj njim prirejal gostije. Sprejemal jih je, jih poslušal in jim pomagal. Kako je to, če si ubog, je razmišljal? Kako je to, če umazan in raztrgan sediš pred vrati cerkve ali ob poti? Steguješ roko in čakaš usmiljenja. Frančišek si je nad vse želel, da bi lahko tudi on poizkusil beračiti. Frančišek sreča gobovca. Bog je Frančiška pridno vzgajal. V bližini Asizija je bila bolnišnica za gobovce. Frančišek je na svojih sprehodih daj pa kdaj šel mimo te bolnišnice, a že sam pogled na njo ga je napolnil z grozo. Gobovcem je bil pripravljen dati miloščino, a da bi jo sam izročil, ne, zato ni imel poguma. Gobavost se mu je gnusila. Že samo, če je zapihal veter iz smeni bolnišnice in prinesel značilni vonj po gobovcih, je z obrnjeno glavo in zamašenim nosom zbežal. Nekega dne je zaslišal glas, medtem ko je molil. Frančišek, če želiš spoznati mojo voljo, moraš zasovražiti vse stvari, ki si jih do sedaj imel rad in si jih želel. Če boš tako storil, ti bo vse, kar ti je bilo do sedaj sladko in milo, postalo neznosno in grenko. Vse tisto, kar pa ti je bilo prej zoprno, se bo obrnilo v veliko sladkost in brezmejno radost. Da, to je pot, po kateri moram hoditi. Ko je Frančišek nekega dne o tem zamišljeno premišljeval, medtem ko je jezdil med polji, se je zgodilo nekaj nenavadnega. Nekaj, kar mu je zavedno spremenilo življenje. Hniček moj, zakaj si tako nemiren? A, nekdo nama prihaja naproti. O ne, saj to je gobavec. O, Bog, pomagaj mi. Obrnil bom konja. Zbežati moram. Gobavci so, gobavci so. Tedaj je v sebi jasno zaslišal besede. To, kar ti je bilo prej neznosno in zoprno, ti mora biti zdaj ljubo in sladko. O, gospod, o, gospod, kaj mi je strašnejše od gobavca? Njegov smrad, pa vsa ta bolezen, razpadajoče telo. Toda zdaj je trenutek, da izpolnim tvoje besede in pokažem dobro voljo.
Samo malo se bo treba potruditi. Z močno voljo se je premagal, skočil z konja in se približal gobavcu. Iz ust in razjedenega gobavčevega nosu se je širil strašen smrad po gnilobi. Frančišek je v iztegnjeno roko, ki je bila že napol razjedena, položil svoj dar. Nato se je sklonil ter ga poljubil. Da, Frančišek je poljubil gobavca. Gospod, gospod, uspelo mi je. Tvoje besede so resnične. Moja duša je polna veselja, sreče, sladkosti. To, kar mi je bilo prej zoprno, je sedaj postalo sladkost. Gospod, držal si besedo. Premagal sem samega sebe. Premagal. Še jutri pojdem v bolnišnico, ki sem se jo tako izogibal. Frančišek je res naslednji dan odšel v bolnišnico za gobavce. Ko je vstopil skozi vrata, je iz vseh celic zamrgolelo. Preden so prišli gobavci z napol razjedenimi obrazi, unetimi očmi, kepastimi nogami ter gnilimi rokami brez prstov. Frančišek si je, ne da bi hotel, zamašil nos. A kmalu si je opomogel. Izvlekel je polno mošno, ki jo je prinesel seboj. Gobavcem je začel deliti miloščino. Vsakemu gobavcu, ki je stegoval svojo roko in čakal na dar, je kakor prejšnji dan dal na razpadajočo dlan poljub. Frančišek je izbojeval največjo zmago, zmago nad samim seboj. Odtlej je bil gospodar nad seboj in ne sužen samemu sebi. Frančišek sleče obleko in se loči od očeta. April leta 1207. Glej, glej, kaj se dogaja! Po trgu mesteca Asizi stopa Frančišek in za njim se podijo otroci. Kakšen je, umazan in razcapan. Vrzimo kamenje van. Ja, dajmo. Ko pa je tako smešen, da je razcapan in obleki. Ali si ti zmešalo? Ja, zmešalo. Ja, zmešalo, zmešalo, zmešalo. Poglej, Frančišek, tam je tvoj oče. Res je pred svojo trgovino v mestu stal Peter Bernardone. Lahko si predstavljate, da ni bil nič kaj navdušen nad prizorom, ki se je odvijal pred njegovimi očmi. Moj sin, moj prvorojenec! O njem sem sanjal tako velike reči. Van sem stavil vse svoje upe. Zdaj pa prihaja domov v tej sramotni obleki, ves bled, shujšan, razmršenih las, s temnimi kolobari pod očmi, krvav od kamenja in zamazan od cestnega blata. To naj bi bil moj Frančišek? Francesco? Ponos mojih oči, opora moje starosti, veselje in tolažba mojega življenja. Moj bog, moj bog, s čim sem si to zaslužil? Kaj sem storil? Kaj se dogaja? Hej, Peter Bernardone! Poglej svojega lepega sina! Tvojega ponosnega viteza, ki se vrača iz vojne, kjer je bil princesko in pol kraljestva! Peter Bernardone se sedaj ni več obvladal. Pobesnel je od jeze. Kot divja zver je planil med množico in začel tolči in suvati z nogami na vse strani, dokler se preplašena množica ni razbežala. Nato je brez besed zgrabil Frančiška in ga z lastnimi rokami dvignil. Jeza je dala staremu možu silno moč. Sikal je in škripal zobmi, ko je Frančiška odnesel po hodnikih. Ga vrgal na tla v temen kletni prostor in zaklenil vrata za seboj. Ječa mu bo izbila iz glave njegove neumnosti in nore sanje. Pa ne samo ječa, tudi hrane mu ne bom dal. Samo kruh in voda bo jedel, da se čim prej spametuje. A za Frančiška to ni bila več kazen. Vesel je bil, da lahko deli usodo z ubogimi. Vesel, da sme trpeti tudi on, sin bogatega trgovca, ki je imel vedno vsega na pretek. V ječi pa ni ostal dolgo. Nekaj dni zatem je moral Peter Bernardone odpotovati. Mati Pika, ki je nad vse ljubila svojega sina,
je takoj po odhodu moža pohitela v ječo k Frančišku. Frančišek, moj Frančišek, otrok nesrečni, kaj se dogaja s teboj? Povej mi, zakaj si se tako spremenil? Glej, tvoj oče in jaz ti želiva le najboljše. Veš, da bova poskrbela zate. Da imaš vse, ničesar ti ne manjka. Mama, razumi me, bogatstvo mi nič ne pomeni. Tudi nor nisem, čisto pri pameti sem. Spoznal sem, da sreča ni v bogatstvu in izobilju. Rad bi bil bog. Rad bi bil enak z reveži tega sveta. To ni norost, mama. Sem imam tudi jaz rad tebe, ampak Bog me kliče. Temu se ne morem upreti. Če sem z njim, sem tako srečen. Če je tako, Frančišek, pojdi. Pustila bom ječo odklenjeno. Nimam srca, da bi svojega sina pustila trohneti tu spodaj. Pojdi, kamor te vleče srce. Kaj mislite, kako je bilo, ko se je vrnil Peter Bernardone? Kaj? Sina si spustila iz ječe? Sej, ti tako, zato pa je takšen. Draga Pika, ali ne vidi, da se mu vse mesto posmehuje in s tem se posmehuje tudi meni, bogatemu trgovcu, ki sem tako dobro zapisan pri ljudeh in sem najuglednejši dobrotnik mesta? Ali ne vidiš, da to nikamor ne pelje? Jaz sem ga hotel spometovati in spraviti v red, ti pa kuješ zaroto proti meni. Tega ne prenesem pa Pika. Svojega sina bom zato razdedinil. Obrnil se bom na mestne konzule po pomoč. Iz mene se nihče ne bo delal norca. Mama Pika je zastokala. Ojoj, ni vedela, da bo mož v svoji jezi in razočaranju šel tako daleč. Frančišek se je kot ponavadi v zadnjem času mudil pri svoji priljubljeni cerkvici svetega Damjana. Pravzaprav je bila to v Frančiškovem času samo majhna skromna poljska kapela. Tja je prišel poslanec in Frančišku predal sporočilo. Mladi mož, na sodnijo morate. Oče želi z vami razčistiti nekaj stvari. Zahteva, da mu vrnete ves denar, ki ga še imate in ste ga ukradli doma. Denar je njegov in... Po božji milosti sem postal svoboden in nisem dolžan, da hodim pred poglavarje, ker sem služabnik samo najvišjemu Bogu. Tako je menda odgovoril Frančišek, a jezni oče je vztrajal do konca in tako sta se nekega dne oče in sin le srečala pred škofom. Želim, da mi sin vrne ves denar, ki ga je odnesel od doma. Ker dela po svoje in se ne pokorava volji očeta, ga bom razdedinil in se mu odpovedal. Oči vseh so se uprle v Frančiška, ki je sedel na drugi strani. Tiho in žarečimi očmi je Frančišek ustal. Dal mu bom ne samo njegov denar, ki ga imam še pri sebi, temveč tudi obleko. Preden si je mogel kdo zamisliti, kaj Frančišek namerava, je že izginil neko sobo in se čez nekaj časa vrnil nag. Opasan samo z nekakšnim žimnatim pasom okrog bokov. Vsa oblačila pa je držal v rokah. Nehote so vsi zbrani na trgu vstali in je malo jim je sapo. Poslušajte vsi, kaj vam imam povedati. Doslej sem Petra Bernardona imenoval za očeta. Zdaj mu vračam denar in obleko, ki jo imam od njega in odslej ne bom nič več govoril oče Peter Bernardone, temveč samo še oče naš, ki si v nebesih. Frančišek, o Frančišek, moj Frančišek, Frančišek. Frančišek se je pripognil, položil pred očetove noge svoje škrlatno oblačilo in platneno perilo ter na vrh kup denarja. Med navzočimi je završalo in mnogi so zajokali, celo škof je imel solzne oči. Samo Peter Bernardone je ostal hladen. Z okamenelim obrazom se je pripognil, pobral obleko in denar, ter bled od jeze zapustil dvorano, ne da bi spregovoril besedo. Tako je Frančišek zapustil vse, vzel nase križ in šel za Jezusom. Naenkrat je videl svet z novimi očmi, tam vrabček mu poje, tam zvezda se blešči. V svet tako čudovito narejenje, a kdo je ta stvarnik, ki daje življenje? Itak je to Bog najvišji naš vladar, Frančesko mu hoče služiti celem vsakdar, vse kar je imel je v Bogu.
drugim dal. Čeprav je oče čisto znorel kmal, Francesco mu je dal vse stvari njegove, pustil vse malike in lažne vse bogove. Od zdaj ima očeta v nebesi še, tam je dom, tam njegovo je srce. Francesco, Francesco d'Assisi, Francesco, Francesco d'Assisi. Se odločil za obuštvo je in preprostost, se tok največji božji ljubezni je most. Je vprašal Boga, kaj hoče da stori, da v tem svetu kaj Božjega naredi. Francesco, daj mojo cerkev popravi, on pa gre in si kamnov nabavi. A kmalu spozna, da to ne gre na tak način, s svojim življenjem bo gradil on Božji sin. Francesco, glasnik velikega kralja in prvi učenci. Frančišek se je prost in svoboden odpravil na pot. V srcu je nosil besede, ki jih je v času puščavništva in samote zaslišal med molitvijo pred križem pri svetem Damjanu. Frančišek, pojdi in popravi mojo cerkev, ki se kot vidiš podira. Frančišek je sprva te besede vzel dobesedno. Začel je popravljati in graditi razpadajočo cerkvico in zatem še nekaj ostalih kapelic. Med drugim tudi danes znamenito porciunklo, imenovano tudi Sveta Marija Angelska. Delal je z lastnimi rokami, prosjačil za upeko in se ni menil za nerazumevajoče poglede. Glasnik velikega kralja sem. Včasih sem sanjal viteštvu in slavi. Hotel sem biti sam kralj in pomembnež. Danes vem, da sem samo ubog služabnik, glasnik tistega, ki me pošilja. Kaj se je zgodilo potem? Bil je praznik svetega apostola Matija, 24. februar, in pisalo se je leto 1209. Frančišek je bil pri jutreni službi Božji, oziroma pri sveti maši, kot pravimo danes, v mali kapeli Porciunkuli. Tam je zaslišal besede evangelija, ki so postale odločilne za vse njegovo preostalo življenje. Zdele so se mu kot novo gospodovo naročilo, še razločnejše od besed o popravilu cerkva, ki jih je slišal takrat pri svetem Damjanu. Duhovnik je pel evangelij. Spotoma poznanjajte in govorite, nebeško kraljestvo se je približalo, bolnike ozdravljajte, mrtve obujajte, gobove očiščujte, demone izganjajte. Zaston ste prejeli, zaston dajajte. Ne oskrbujte se ne zlatom, ne srebrom, ne z bakrom v pasovih, ne s popotno torbo, ne z dvema suknjama, ne sandali, ne s palico, kaj ti delavec je vreden svoje hrane. V katerokoli mesto ali vas pridete, poizvedite, kdo je tam vreden in ostanite tam, dokler ne odidete. Ko stopite v hišo, jo pozdravite, mir tej hiši. To je tisto, kar sem želel. To je tisto, kar želim izpolnjevati. Potem bom živel po svojih najboljših močeh. Bog naroča, da če želim biti njegov učenec, če se želim zanj žrtvovati in njemu samemu služiti, moram postati apostol, prost vsega preobilja in zemeljskih skrbi. Veselega srca moram oditi v svet in oznanjati. Spreobrnite se, kajti Božje kraljestvo se je približalo. Koma je Frančišek stopil iz cerkve, je navdušen, kakor je bil, takoj se zučevlje, vrgal palico od sebe in slekel plašč, ki ga je nosil, da ga ne bi zeblo. Na mesto pasu si je okoli ledi privezal vrv, oblekel je dolgo rjavo sivo haljo s kapuco, kakršne so nosili tamkajšnji kmetje, in bil je pripravljen oditi bosonok v svet, kakor so odšli apostoli, in prinašati gospodov mir tistim, ki so ga hoteli sprejeti. Kogarkoli je spotoma srečal,
ga je pozdravil: Gospod naj ti da mir. Frančišek je kmalu dobil tudi prve učence. Prvi znani učenec je bil Bernard Kvintovalski, ne mnogo starejši od Frančiška. To, kar dela Frančišek, ni samo ena od njegovih muh. Frančišek se je spremenil. Občudujem ga in spoštujem. Rad bi bil bog kot on. A še preden se je pridružil Frančišku, se je hotel na zvit način prepričati, ali je Frančiškova pobožnost resnična ali samo navidezna. V ta namen ga je povabil, naj prenoči pri njem. Rad sprejmem tvoje povabilo, prijatelj. Se vidiš, kako živim, da nimam stalnega bivališča. Bernard je Frančišku pripravil postelja kar v svoji sobi, kjer je, kakor je bila navada v boljših hišah, vedno gorela svetilka. Z namenom, da bi prikril svojo pobožnost, se je Frančišek takoj, kakor hitro je stopil v sobo, vrgel na posteljo in se delal, da spi. Kmalu na to je legel tudi Bernard in začel močno smrčati. Prepričan sem, da sedaj Bernard že spi in sanja najslajše sanje. Čas je za mojo molitev k Bogu. Frančišek je vstal iz postelje, povzdignil oči k nebu, sklenil roke in začel goreče moliti: Moj Bog in moje vse. Tako je molil in bridko jokal do jutra, ter ponavljal vedno isto: Moj Bog in moje vse. Bernard pa v resnici ni spal. Tudi on se je samo delal, da spi. Videl je Frančiška, kako malo spi in kako slavi Boga tudi po noči. Sedaj vem, da je Frančiškova pobožnost resnična. Odločil sem se. Hočem mu slediti. Prodal bom svoje imetje in šel po poti, ki jo je začrtal Frančišek. Tako so drug za drugim prihajali mladi možje z željo, da bi smeli tudi oni tako živeti. Peter Katani, Egidij, ki ga je Frančišek malo vzljubil in ga imenoval za viteza okrogle mize po romanu, ki ga je bral nekoč v mladosti. Pa potem Sabatin, Morik, Janez, Juniper, Masej in še mnogi drugi. Kmalu več brato se mu pridruži, zbera če njim si kruh vsak dan zasluži. Ljudje jih čudno gledajo, a ste sploh trizni. In oni so res norci, ampak Bože ljubezni, Francesco. Frančišek pri papežu. Brato je bilo vse več in več. Frančišek je dal v kratkih in preprostih besedah napisati vodilo, po katerem so živeli. Želel si je, da bi mu vodilo potrdil še sam sveti oče. Napotim se v Rim. Obiskal bom papeža in mu povedal o našem načinu življenja. Želim, da ve, kdo smo, kaj delamo, kaj želimo in kako živimo. Papežu in Ocencu tretjemu so povedali o Frančišku in njegovih bratih in dovolil je, da smejo priti predan. Frančišek mu je navdušeno pripovedoval o evangeliju in o oboštvu. Ljubi sin, življenje, ki ga živite ti in tvoji bratje, se mi zdi prestrogo. Ne dvomim, da boste v svojem prvem navdušenju tako živeli. Morate pa pomisliti na one, ki bodo prišli za vami, in morda ne bodo tako goreči. Gospod papež, zanašam se na svojega gospoda Jezusa Kristusa. On nam je obljubil večno življenje, nebeško blaženost, zato nam ne bo odbil malenkostnih reči, ki so nam potrebne na zemlji. Resnica je, kar govoriš. Človeška narava je slabotna in šibka in redko ustraja. Pojdi torej in prosi Boga, da ti razodene, koliko se tvoja želja sklada z njegovo voljo. Prvemu obisku pri papežu je sledil še drugi. Pravijo, da je imel papež v noči pred tem sestankom nenavadne sanje. Sanjal je, da stoji v lateranski baziliki. Naenkrat je zgrozo opazil, da se je začela velika stavba majati. Stolp se je nagnil, zidovi so začeli pokati. Videti je bilo, da se bo slavna bazilika zdaj zrušila in bo ostal za njo samo še prah.
Papež je brez moči in prestrašen stal nje in gledal. Zavpil bi, ko bi mogel, a kaj bi to koristilo? Sklenil bi roke k molitvi, a ni mogel. Teda je prišel čez trg majhen neznaten človek, kmečko oblečen, bos opasen z vrvjo na mesto s pasom. Mali revni mož je šel naravnost k cerkvi, ki se je pogrezala. Ni se oziral ne na desno, ne na levo in se je naslonil na zid, ki se je zibal, kot da se bo zdaj zrušil nanj in ga strl. Tedaj pa je mali človek naenkrat zrasel velik kot zid, ob katerem je stal. Z rameni podprl zidno preklado ter z močnim sunkom naravnal pogrezajočo se cerkev, da je spet stala ravno in mirno. Ne, hote zdaj papež v sanjah globoko in sproščeno vzdihnil. In ko da je mož ob zidu čakal samo na to, se je obrnil. Tedaj je papež spoznal, da mali mož, ki je tako čudovito dvignil cerkev, ni bil nihče drug kot mali ubogi brat Frančišek iz Asizija. Ko je Frančišek naslednji dan stopil pred papeža, je dobro vedel, kaj mu bo rekel. Gospod papež, rad bi vam povedal pravljico. V pustem kraju je stanovala lepa, a obožna ženska. Ko jo je zagledal kralj tiste dežele, je našla milost njegovih očeh. Vzel jo je za ženo in upal, da mu bo rodila lepe otroke. Res mu je po poroki rodila v samoti mnogo sinov. Revna kot je bila, je večkrat premišljevala, kaj naj počne s toliko otroki, kako naj jih prehrani. Tako je nekega dne rekla sinovom: "Ne bojte se, saj ste sinovi kralja. Pojdite torej na dvor in dal vam bo vse, kar potrebujete." Sinovi so res odšli k kralju in ko je ta videl njihovo lepoto in opazil, kako so mu podobni, jih je vprašal: "Čigavi sinovi ste?" Odgovorili so mu: "Sinovi siromašne žene v pustem kraju smo." Tadaj jih je kralj veselo objel in jim rekel: "Ne bojte se, moji otroci ste. Pri mizi hranim toliko tujcev, kako ne bi vas, svojih sinov." In sporočil je ženi v puščavi, naj mu pošli na dvor vse svoje otroke, da jih bo hranil. Sveti oče, jaz sem tista revna žena v puščavi. Bog se je milostno ozrl name in rodil sem mu sinove v Kristusu. In kralj kraljev je rekel, da bo skrbel za vse moje potomce, kajti če hrani tujce, se tem bolj spodobi, da hrani tudi svoje otroke. Ob teh besedah je papež spoznal, da to ni modrost sveta, temveč delo Božjega duha. Obrnil se je k kardinalom, ki so sedeli ob njem. Resnično. To je tisti sveti in pobožni mož, ki bo obnovil Božjo cerkev. Pojdite z Bogom, bratje, in oznanujte vsem spreobrnenje, kakor vas bo Gospod navdihnil. Bratje so pokleknili pred papeža in mu obljubili pokorščino. Na papežov ukaz je nato 11 bratov obljubilo pokorščino tudi Frančišku kot svojemu poglavarju. Frančišek je dobil dovoljenje, da sme pridigati. Frančišek pa ni pridigal samo z besedami. Pridigal je predvsem s svojimi deli. Vsi naj pridigajo s svojimi deli. Hvalnica stvarstva. Frančišek je imel rad tudi naravo, kaj ne? Res je. Frančišek je tako ljubil vse, kar je naš ljubi dobri Bog ustvaril na zemlji, da je vsem stvarem rekel brat ali sestra. O, sestrica voda, tako čista in ponižna si. Spominjaš me na sveto pokoro, ki očiščuje dušo in na krst. Do vode je imel toliko spoštovanja, da si je umival roke na posebnem prostoru, da ne bi kdo stopal po kapljah, ki so padale na zemljo. In bratje hribi in sestre skale, mogočne in trdne. Ob vas mislim na svojega gospoda, ki je vogelni kamen. In drevesa, tako lepa ste. Zadnjič sem videl nekoga, ki je v gozdu sekal drva. Drevesa ste se mi zasmilila. Prosil sem ga, naj del drevesa pusti, kajti upal sem, da bo morda ozelenelo. In vrtnarja sem prosil, naj uredi gredico za cvetlice. Brate bodo spominjale na najlepšo cvetlico tega sveta. To je Marijo, nebeško mater. Takšen je bil Frančišek. Ogen in svetlova sta se mu zdela tako lepa, da ni nikoli rad pogasil ognja ali upihnil svetilke.
Na nekem kraju se je sklanjal k mladičem naših sester taščic. Drugje spet je sestram grlicam spletal gnezdo. Če je videl črva, ki se je zvijal na cesti brez pomoči, ga je dvignil in položil stran. Bogi črviček, pridi sem, da te kdo ne pohodi, kajti tudi ti si božja stvarca. Frančišek je po zimi z medom krmil čebele in na vsakem koraku je zamaknjeno opazoval naravo. Takšno razpoloženje je rodilo njegovo sončno pesem ali hvalnico stvarstva. Najvišji vsemogočni dobri gospod, tebi hvala, slava in čast in ves blagoslov. Tebi najvišji edinemu pristoji in nihče ni vreden tebe imenovati. Hvaljen moj gospod z vsemi tvojimi stvarmi, posebno soncem velikim bratom, ki razsvetljuje dneve in nas. Lepo je in velikem sijaju žari, tebe najvišji od seva. Hvaljen moj gospod sestri luni in zvezdah, ustvaril si jih na nebu jasne, dragocene in lepe. Hvaljen moj gospod v bratu vetru in zraku, v oblačnem in jasnem, sploh vsakem vremenu, s katerim ohranjaš svoje stvari. Hvaljen moj gospod v naši sestri vodi, mnogo koristi ponižna, dobra in čista. Hvaljen moj gospod v našem bratu ognju, v katerem nam noč razsvetljuješ. Lep je in vesel in krepak in močan. Hvaljen moj gospod v naši sestri zemlji, ki nas kakor mati hrani in nam gospodini in prinaša različno sadje in pisane rože z zelenjem. Frančišek umira. Še veliko bi lahko povedali o Frančišku in njegovi poti. A naša zgodba o Frančišku se bliža koncu. Povem vam še o ranah, ki jih je prejel na gori Laverni. Tako se gora imenuje in o tem, kako je odšel v nebo. V zadnjih letih njegovega življenja so ga mučile bolezni. Najbrž ni bil nikoli prav trdnega zdravja. Morda pa so njegovo zdravje načinili mnogi in dolgi posti. Redko kdaj je jedel pripravljena jedila. Če pa jih je začinil kar s pepelom. Brat pepel je deviški. Tako je govoril Frančišek. Spal je zelo malo. Navadno kar sede ali pa s kamnom ali celo polenom pod glavo. Njegova postelja je bila gola skala. V času bivanja v sveti deželi si je nakopal očesno bolezen, da je bil včasih skoraj slep. Na vsakem koraku pa se je seveda potegoval za uboštvo. Blagor tistemu, ki miloščino daje, blagor pa tudi tistemu, ki jo sprejema. Naprošeni kruh je angelski kruh. Brat, ki se vrne s prosjačanja, naj prepeva. Ko mu je nekoč neki brat v samotišču rekel, prihajam iz tvoje celice, je Frančišek ni hotel več uporabljati. Samo zato, ker je uporabil besedo tvoje celice. Hiša iz poobljenih desk je zame preveč imenitna. Zadostuje mi koliba iz trtiča in ilovice. Še najraje pa imam skalnate votline kot lisice v evangeliju, ki pravi, da imajo svoje brloge. Skrb za jutrišnji dan se spodobi samo premožnim. Po leti leta 1224 se je Frančiškovo zdravje nekoliko izboljšalo in odločil se je, da bo praznik Marijinega vnebovzetja obhajal s svojimi sobrati, ki so bili na gori Laverna.
Goro mu je pred približno 9 leti podaril grof Orlando. S pomočjo grofa so si bratje zgradili nekaj kolip iz gline in trstičja. Grof Orlando pa je dal pozneje sezidati še cerkvico. Želim si, da bi videl svoje zveste brate, Leona, Angela, Maseja, Silvestra in Iluminata. Skupaj bomo praznovali velik Marin praznik. Želim si ostati na gori tudi še potem, da bi se tam pripravil in dočakal praznik svetega Mihaela. Na potovanju na Laverno so Frančišku zopet odpovedale moči in bratje so si na poti sposodili za noslička pri nekem kmetu. Ko si ti, brat Frančišek, o katerem toliko govorijo? Sem, gospod, in hvala za pomoč. Osliček nam bo prav prišel. O, te pa bodi, te pa bodi. Ti samo gled, da boš resnično tak dober, ko o tebe govorijo, ker je veliko ljudi, ki imajo zaupanje vate. Frančišek je dospel na goro. Praznovali so praznik, nato pa se je umaknil še bolj oddaljeno samoto. Kraj, ki si ga je izbral, je ležal onstran globokega prepada. Kdor je hotel priti tjakaj, je mogel le prek položenega drevesnega debla. Tu se je Frančišek naselil v majhni koči. Brat Leon, ovčica Božja, umikam se v samoto in molitev. Rad bi, da prideš 2x24 urah k meni. Po dnevi mi prosim prinesi kruh in vodo, po noči pa pridi v času jutranic. Toda predno boš stopil na brdo, da bi prišel čez, glasno reci: Gospod, odpri moje ustnice! Če bom na drugi strani odgovoril in moja usta bodo oznanjala tvojo hvalo, potem pridi k meni. Če odgovora ne bo, pojdi domov in me pusti samega. Brat Leon je nekaj časa natanko izpolnjeval ukaz svojega učitelja Frančiška. Nekoč je spet stal na dogovorjenem mestu pri brvi in zaklical besede, za katere sta se dogovorila. Frančišek ni odgovoril. Malo je Leon še počakal, potem pa je po kratkem premisleku stopil preko brvi. Previdno se je plazil med drevjem, pa nikjer ni opazil Frančiška. Tedaj je zaslišal neko mrmranje. Mrmranje je spominjalo na molitev. Leon je šel za glasom in našel Frančiška. Z razprostrtimi rokami, z obrazom obrnjenim v nebo je ležal in glasno molil. Moj preljubljeni gospod in Bog, kdo si ti in kdo sem jaz, tvoj mali nekoristni črv? Frančišek je ponavljal in ponavljal te besede, dokler ni Leon po nesreči stopil na vejo, da se je zlomila. Kdo je? V imenu Jezusovem, stoj tiho, kdorkoli si, in ne premakni se z mesta. Jaz sem, brat Leon. Ovčica Božja, zakaj si prišel? Ali ti nisem rekel, da ne smeš stikati za menoj? Ne vohuni več za menoj in pojdi z Božjim blagoslovom v svojo celico. Tako so minevali dnevi in noči. Bližal se je 14. september. To je praznik povišenja svetega križa. O, sveti križ, na vsakem koraku življenja me spremlja križ. Glas z križa, ki me je spregovoril v cerkvici svetega Damjana, me je odvrnil od sveta. Vedno imam pred očmi trpljenje križanega. Jokam nad trpljenjem svojega gospoda Jezusa Kristusa. Bratom vedno in povsod naročam molitev. Molimo te, presveti gospod Jezus Kristus, ker si s svojim križem svet odrešil. In nihče ne sme stopiti na dve bilki ali mladiki v obliki križa. Na vse zgodaj 14. septembra je Frančišek še pred sončnim vzhodom pokleknil pred svojo celico, razširil roke, jih povzdignil in molil. O, gospod Jezus Kristus, prosim te, podari mi dve milosti, preden umrjem. Prvo, da v duši in na telesu kar najbolj občutim bolečino, ki si jo ti, premili Jezus, pretrpel v svojem bridkem trpljenju. Drugo, da bi v svojem srcu kar najbolj občutil ljubezen, ki si jo ti čutil do ljudi, da si lahko vzel nase tolikšno trpljenje.
Molil je in molil. V globoki molitvi je bil deležen čudeža, s katerim mu je Bog pokazal, kako ga ima rad. Frančišek je prejel Jezusove rane. Njegovo telo je bilo zaznamovano s sledovi Kristusovega trpljenja. Na prebodenih nogah in rokah so se takoj pokazali žebli. Na desni strani se je pokazala podoba prebodene strani sulico, rdeča in krvava rana. Iz nje je svetemu Frančišku večkrat tekla kri in prepojila njegovo obleko. Kaj pa Frančiškovo srce? O, v srcu je žarela živa ljubezen do Boga. Sveti Frančišek ni hotel tem svojim bratom ničesar povedati. A tega ni mogel dolgo skrivati. Skrival je roke, a na noge ni mogel več stopiti. Ko so bratje prali njegovo oblačilo, so opazili, da je krvavo. Tako so izvedeli, da nosi Frančišek na rokah, nogah in na prsih živo podobo križenega Jezusa Kristusa. Ali rečemo takšnim ranam stigme? Da, takšnim ranam rečemo tudi stigme. Frančišek se je počasi začel poslavljati od gore Laverne. Grof Orlando mi je poslal osla, da bom lahko jezdil, ker ne morem stopiti na noge. Zdaj odhajam. Z bratom Leonom, ki me bo spremljal na poti, greva v Porciunkulo. Ne bom se več vrnil. Z Bogom, dragi moji sinovi, živite v miru. Z Bogom vsi skupaj. Z Bogom, sveta gora. Z Bogom, dragi brat Sokol, ki si me budil s svojim krikom. Z Bogom, cerkvica svete Marije. Frančišek je zavedno odšel z gore, kjer je doživel tako velike reči. Bratje so ob slovesu zajokali. Z Bogom so klicali v svojih srcih. Vsi so vedeli, da se Frančišek ne poslavlja samo od gore, pač pa počasi tudi od sveta. Frančišek je odšel v nebo 2 leti kasneje, 3. oktobra leta 1226. S pesmijo na ustih in obkrožen z brati, ki so se prav tako s pesmijo in z molitvijo poslavljali od njega. Pisatelj Johannes Jürgensen, ki je napisal knjigo o Frančišku, pravi, da so v istem hipu, ko se je božji pevec poslavljal, prileteli njegovi prijatelji škrjančki in mu poklonili spev v poslednji pozdrav. Hvaljen moj Gospod v naši sestri smrti, ki nihče v življenju ne uide. Gorje njim, ki umrjajo v smrtnem grehu, a blagor njim, ki počivajo v tvoji najsvetejši volji, zakaj druga smrt jim ne bo mogla storiti žalega. Hvalite in poveličujte mojega Gospoda in zahvaljujte se mu in služite mu v veliki ponižnosti. Da znam, pa nekdo mi reče, ej, da te, ej, da te, ej.
Jame me zakliče, oddaj zaupaj, da že nama bo, če bova skupaj. Nesrečen sem bil, pa ni bilo tam nikoga, ki bi rekel, ej, letaj ima. Nesrečen nisem znal deliti, a zaupaj, da nasledelimo, kada smo skupaj. Skupaj s Frančiškom do sreče, do sunca, skupaj pojdima, da najdemo cilj. Skupaj s Frančiškom od začetka do konca, da nihče od nas ne bi zgrešil. Skali smo sebe, hodili drugami, da nekaj človeku, ej, okej, date. Majhno, v sebi veliko, tam živel trgovec Peter, je svojo piko imel trgovino, je se pisal Bernardone, denarja ne vprašte, imel je na tone. On pa žena pika, ljubka in fina, sta leta 1182 dobila svojega sina. Je najprej počovali vina, risal kakšno fresko, pa je oče rekel ne, ne bo Francesco, Francesco. Prepeval je in žuriru in skupi so predali se sladkemu nemiru. Hotel je bit vitez, slaven in bogat, šel je na vojno, se vrnil k malo do vrat. Hudo je zbolel in dolgo je okreval, a takrat je Bog srce za drugo mu ogreval. Francesco, narejenje. A kdo je ta stvarnik, ki daje življenje? Itak je to Bog, najvišji naš vladar. Francesco mu hoče služiti cele vsakdar. Vse, kar je imel, je v Bog jim dal. Čeprav je oče čisto znorel kmal, Francesco mu je dal vse stvari njegove. Pusti vse malike in lažne vse bogove. Od zdaj ima očeta v nebesih še. Tam je dom, tam njegovo je srce, Francesco. Božji ljubezni je most, je vprašal Boga, kaj hoče da stori, da v tem svetu kaj Božjega naredi. Francesco, daj mojo cerkev popravi, on pa gre in se kamnov nabavi. A kmalu spozna, da to ne gre na tak način, s svojim življenjem bo gradil on Božji sin. Francesco, a ste sploh trezni? In oni so res norci, ampak Bože ljubezni. Francesco, Francesco, da si
delček iz njegovega življenja, delček iskanja po najvišjem hrepenenja. Bil resnično svet, je se Bogu vas predal, njegove ljubezni za zmeraj je ostal. In danes mi s Frančiškom Bogu pojemo hvalo, da bi vsi bili orudje, da iz nas bi kaj nastalo. Pred izboh mi smo sami, ej, ne se bat, vse nas blagoslavlja Frančesko, maši brat.